Cerkev je žal inštitucija, ki se preveč upleta v politiko. Vernikom je treba pustiti njihovo bogoslužje, vendar v imenu tega križa je bilo storjenih zelo veliko zločinov nad človeštvom, tako da kdor pač hoče verovati, naj veruje, vendar Kristus je rekel, ne zidajte mi palač. Poglejte to bogatijo. Ja, Putin lovi ribe, v njegovem svetu je vse v redu, ne glede na to, koliko pravic krati drugim ljudem, vendar on je veliki bog v svoji še večji državi. Ja, zadovoljen nasmešek v Evropski uniji kaže na to, da so ljudje zelo dobro plačani za delo, ki ga pravzaprav ne opravljajo. Finančni lobi jim diktirajo in oni v zameno za dobro plačilo sledijo tem finančnim lobijem in se jim ne uprejo, kajti upor bi verjetno pomenil za njih osebni stečaj. Kongres Združene levice, jaz in Hanžek, ja. Manjka še Luka Mesec iz Iniciative za demokratični socializem, kajti mi smo v koaliciji trije. Se pravi Demokratična stranka dela, Stranka za trajnostni razvoj Slovenije in Iniciativa za demokratični socializem. Sestavljamo Združeno levico, na tem kongresu pa nas je podprl tudi vodja grške Sirize Aleksis Tsipras. Ja, veselje ob pivu. Gospa, ki je dosegla to, kar Hitler z orožjem ni uspel, je gospa uspela z denarjem in svojimi političnimi potezami. Velika Evropa, vključno z Grčijo, s tem, da smo kolonizirane države, izropane in smo samo poceni delovna sila. Lahko nazdravi sebi in svojim uspehom.